Rok Kronaveter, Mariborčan, ki je glavnino svoje kariere preživel izven Maribora. Zdaj je končno se uresničila obojstranska želja, da si 16 let potem, ko je debitiral na desnem bregu Drave, eden najboljših nogometašev v Sloveniji obleče vijolični dres. Ja, normalno. Mislim, da je želja vsakega Mariborčana, da enkrat zaigra za Maribor. Pri meni se je to, tako ste rekli, zgodilo malo kasneje. Ampak mislim, da tudi zdaj je pravi čas, da prihajam v letih, ko mogoče lahko celo ponudim največ, tako da jaz sem pripravljen na ta izziv in že komaj čakam, da se začne. Ne samo Rok, tudi njegova družina si je zelo želela, da bi zaigral doma. Definitivno žena in sin, tako da mislim, da sta ona dva najbolj vesela tega. Za vsako družino, ko niso skupaj, je v bistvu težko, tako je bilo tudi za mene. Mislim, da bojo moji najbolj veseli tega prestopa, tako da bo fajn, da bomo skupaj in jaz upam, da zaradi tega tudi na igrišče zgleda mogoče še boljše. V 16 letih igranja po Sloveniji in v tujini je vmes oblekel tudi reprezentančni dres. Nazadnje tudi v Mariboru nerado viden zeleni dres, toda ob zadetkih v derbijih nikoli ni izražal pretiranega veselja. To je normalno z spoštovanjem do kluba oziroma do mesta, v katerem živim, v katerem bom živel in mislim, da je to normalna reakcija, da sem pokazal spoštovanje. Njegove kvalitete in sposobnosti so nam vsem dobro znane, tudi sam se jih zelo dobro zaveda, zato pričakuje, da bo v vijoličnem obdobju predstavljal dodano vrednost. Teda jaz pričakujem vlogo, kot ko sem jo imel v večini klubov, kjer sem igral, torej, da prispevam zadetke, podaje, asistence, da sem bistvo kot lahko tudi neki vodja na igrišču, ker mislim, da karakterno mi to ustreza in jaz mislim, da za svojo kvaliteto in svojimi izkušnjami lahko dosti pripomore. Najprej že v kvalifikacijah za Ligo prvakov, kar je eden večjih osebnih ciljev, saj je to en del v njegovi karieri, ki mu zelo manjka. Ja, definitivno je zdaj na začetku največji cilj Evropa. Mislim, da je to neko tekmovanje, ki meni v karieri še ni uspelo v njem igrati, tako da je to verjetno največji izziv, ki me čaka tukaj v Mariboru. Potem pa tudi normalno osvojite državnega prvenstva in pokalne republike, ampak mislim, da je ta Evropa nekak primarni začetni cilj. Dobrodošel doma, Rok, in srečno v vijoličnem, da bi čez dve leti govorili o izjemno uspešni zgodbi. Prvo si želim, da bi rekli, da bi podaljšali še pogodbo, ampak najbolj pomembno je, da bomo osvajali lovorike, da, tako sem rekel, da se bi uvrstili v evropska tekmovanja in jaz upam, da najbolj pomembno je, da ostanem zdrav in da bom lahko pokazal vse, kaj zmorem in da bomo lahko rekli, da je bilo res uspešno ta moj čas v Mariboru.